Za 30 nogometnih igrišč velik tornado je v mesto Mur prišel s hitrostjo do 320 km na uro. Podiral in rušil je vse pred sabo, nekatere dele mesta je v pol ure popolnoma uničil. The wire hanging out from the walls and the glass everywhere. If you look outside, like the building looked like it just collapsed. Tako je zdaj videti Jennina šola. Kljub temu, da je bilo v času tornada pouka že konec, je bilo v njej veliko učencev. Starši so jih namreč namenoma pustili v šoli, saj so upali, da bodo tam varnejši. Na tem območju je vsako leto več kot 1000 manjših in večjih tornadov, zato mu pravijo sprehajališče tornadov. Iz Mehiškega zaliva pri tleh priteka topov in vlažen zrak, ki se dviga, iz severa prek skalnega gorovja pa v višinah hladen in suh. Topov in vlažen zrak se dviga, hladen in suh pa se spušča. Zaradi velike razlike med njima se sprosti ogromno energije, ker se z višino spreminja smer vetra, pa nastane vrtinec. Reševalne ekipe še vedno iščejo pogrešane osebe, gasilci in prostovoljci pa prebivalcem pomagajo pri čiščenju ruševin.